Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, lepo pozdravljeni in dobrodošli v naši družbi. Sliko smo se preselili v Ajdovščino, kjer je pred nami na mestnem stadionu v Ajdovščini. To dejstvo se da sprejeti in jasno se boriti s preostalo drugoligaško elito. Tole je priložno za Dob, ki vodi 1-0. V 10. minuti priložno za gostujočo ekipo, do zadetka pa je prišel Ervin Tigan. 10. minuta. In morda bi Dob v tem pogledu lahko v letošnji sezoni bil še boljši. Tole je priložnost in 2-0. 2-0, slaba reakcija v obrambi Gorice, slaba reakcija tudi vratarja Darka Marjanoviča. En Dob vodi dobesedno iz ničesar, sedaj z 2-0 v 33. minuti. Pa poglejmo, Kleman Kunstal, malce je tule manjkalo tekmah in je sedaj že pri 4 zadetkih. Denis Petrovič edini pri Dobu, ki je dosegal še več kot en zadetek. Zelo slaba predstava Gorice, tole pa je priložno za 2-1 in tule je 2-1, 46. minuta. Gorica po manjko minuti drugega polčasa prihaja do zadetka in znižanja na 2-1. Ja, kot da bi se tale drugi polčas začel z rezultatom 2-1. Odlična, kar se tiče druge lige Telekom oziroma druge slovenske nogometne lige. Jutri zgolj ena tekma in sicer Brda. Bilje tole, pa je priložnost in 2-2. 2-2, Gorica se je vrnila v samo 15 minutah srečanja. Ja, to je Gorica, to je ekipa, ki ima izkušnje iz prve lige Telekom Slovenije. To je malce sumljivo, malce tvegano je podal svojemu soigralcu, pa med tem je proti napad Gorice Osuđi. Osuđi nekaj več prostora za Gorico in tule je gol. 3-2, Bede Amerači Osuđi. No, tole je igralec tega obračuna. Za 2 zadetka je potreboval vsega 25 minut in Gorica vodi s 3-2. Kar se tiče tiste druge tekme, Fužina Radomlje, 0-2, tule pa je 3-3. No, pa je Dob vendarle še enkrat danes udaril in malo časa je sedaj ostalo tako za ene kot tudi za druge, da bi prišli tule do zmage. Spet napaka v obrambi Gorice. Dame in gospodje, ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, upam, da ste uživali v naši družbi. Res fantastična tekma, polna preobratov. Je za nami na koncu pa Gorica Roltek Dob 3-3. Hvala lepa za vašo pozornost, do prihodnič pa lepo zdrav in nasvidenje.